Dobro jutro, evo jaz sem že pojedel svojo običajno skledo kosmičev, ob tem, ko sem gledal, se pravi tole, evo, od Kipčogeja, to je šlo malo nazaj, nek dokumentarc, se pravi o tem Breaking 2, oziroma ne vem kako, Ineos 1.59, ja, se res tako se imenuje. Zdaj se pa počas pripravimo za trening. In sicer danes, tako kot sem že včeraj povedal, s Klemnom mava na sporedu, on je predlagal, on ima tako v planu, jaz sem se mu pridružil, 4 krat kilometer za nekje med 2.50 in 2.55, tako da bomo videli, to že zelo dolgo nisem tako hit tekel, tako da bomo videli, kako bo šlo. Verjetno se vsi sprašujete, kakšen zvarek je zdaj to. Nič drugega kot ene dve banani pa pol, ker ne vem, koliko sem jih mogel stran obrezati. Zgolj zato, ker so za porabiti. Se pravi banane, voda, cimet pa pravi kakav. Evo, te štiri sestavine, se pravi, da rečemo direkt za vežilo. Po treningu, da se pravi napolnimo nazaj glikogen, da smo pač pripravljeni za naprej. Evo ga, daj malo pomahaj. Evo, Klemna, Ja, čakaj, da je že. kepco dala. Klemen bo danes prvič v vlogu. Ko sva se menila za trening, je rekel, da sploh mu ni važen trening, važno mu je, da bo v Ja, vlogu. Ne hecaj končno si me dal. se. Evo, stadion je kar poln, tako da, kaj imamo na sporedu? Ja, pa je da Jurija, ne? Tako, vse po moje, ne, sem že povedal. 4x Jurija za 2.50, 2.55. Pa pavza mi je všeč, 5 minut rimčkanja. Prije še Andrej, njega že poznate. On bo pa naredil, sem mu predlagal 400 z nama, pol ko midva še en krog narediva, ima pavzo in pol še 200. Tako da bomo skombinirali, tako kot sem rekel, več vas je vabljenih, ker vedno se da kaj narediti. Tele še počakajo. Kaj zdaj čaka? Ajde, gremo, Ogrevanje. gremo. Ajde, preganjamo. Mi smo odtekli 3 km, razen tale, Andrej, ker je zamudil. On je malo manj. Evo, zdaj se ogrejemo in pol gremo. Akcija. Se to nastalo že? Kaj pa je tole? To so hitrejše katele. Bomo videli. Kepce. Evo, mi smo opravili v zastavljenem, kako se reče, tempu, času, karkoli. Ratale, Glavnem ratalje, ja. Super trening, ni bil pretežek. Celo jaz sem presenečen, da po 2 mesecih, ko sem z njim treniral, da nisem tega zgubil. Tako da, evo, nadaljujemo ta teden v sredo ob, daj. Po šestih red. A zvečer? Ja.
To pa jaz ne bom. Zbriš to. Dopovdne, jaz bom delal en trening, on bo tudi pol dopovdne naredil. Tako da evo, no, bom napisal, kdaj bomo delali. Da se gremo steč lepo in to je to. Popovdne pa malo, on ima skupino, jaz grem na kolo, Andrej pa prav, da gre na rolerje, tako da, evo, sami norci na kupu. Tam jaz pa se prišla izteč v Ljubljano do... Hello! Jesse! Evo, smo prišli lepo pozdraviti, ona gre na malco, tako da... Skircu, kjer teče čas, moramo hiteriti. Jaz sva se iztekla, Klemen se je že prej verjeten, on je klep v stadionu, kjer ima povodne še skupino. A zdaj pa... Enga rukant, a ne? A nekaj brk. Evo, tole. Dobar si. Dobar. Pa malo povalčkat, da bomo bolj mehki, elastični in pa pripravljeni za jutro. Tako da... Noč, v sredo se pa vidimo. Na enkje bom še napisal.